Darko Milanič je nazaj v Ljudskem vrtu. Najtrofejnejši trener začenja novo poglavje na klopi prvakov. Ob vrnitvi domov, kot se je izrazil, pa je izžareval veliko pozitivne energije. Zadovoljen sem, da sem tu zelo. Tu sem skupaj z vsemi doživel čudovite trenutke in se veselim dela. To človek rabi, dokaj tega odmora nima, ne ve, kaj to pomeni oziroma kako je to pomembno. Prvotna naloga bo spoznati nogometaše, ki so v primerjavi z letom 2013 novi in vsem prenesti svoje ideje. Nekaj fantov poznam, sem z njim uspešno sodeloval, me se njim zgodilo marsikaj lepega. Ostale pa želim res, kar se da hitro, tudi osebno spoznati, jih razumeti in želim si, da bi ratali prava, uspešna sredina. Želimo biti prvi. Zavedamo se, da je situacija taka, da je potrebno angažirati vse moči, da je potrebno iti spet mogoče malo k osnovam, k temu, da delamo res stvari, ki so v nekem trenutku mogoče malo ušle skupaj, posamično na najvišjem nivoju, kar se da na skupno na najvišjem nivoju s pomočjo navijačev in ne razmišljamo v drugi smeri kot to, da od tekme do tekme damo svoj maksimum in jasno tudi zmagujemo. Športni direktor Zlatko Zahović je prepričan, da se bo sprememba na klopi odrazila že na sobotnem derbiju. Se že veselim derbija, mislim, da z prejšnjim trenerjem in tisto energijo enostavno bi imeli zelo, zelo malo šans proti Olimpiji, mislim, da je tokrat 50-50. Pričakujem eno vrhunsko podobo. Pogodba o sodelovanju je sklenjena do konca sezone 2017-2018.